Moram te obljubiti. Meri! Ne moram! Sti se. 3, 2, 1. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Poglejte, kaj se z mojim nosom dogaja, se mi zdi, da vedno bolj sem prevajam, vedno bolj tule, samo vlečem v žnuder, vedno bolj si uničujem nos, ne, za mazat bi bilo treba, pa bi bilo vredi, jel? Poglejte tole, Kiki Family, nove majčke imamo, olivno zeleni, toti hudi so pol bolj cenej od onih, ko smo jih lansko leto imeli, tak da idi smukli na kikifamily.shop, vzami si svoj hudi, pa bodi legenda, mi pa gremo zdaj barvat ptičjo hišico. Zdaj prije jesen. Ptičke ne bi imele več nikamor se skriti, ne bi več najdele hrane, ker bo taka zima, zunaj bo pihala burja, late snake, se ne tako zdihar nabo, ampak ja, bomo naredili neko mini restauracijo našim ptičkam. Zakaj pravim mini restauracijo? Tu v naših mini restauraciji najo ptičke rabili PCT testa. Tule je tista ptičja hišica, ko smo lani zrihtali. Tule notri v, ne vem kak je to prišla, sem notri, če se spomnim, da lani smo imeli na onem drvesi, malo burje pa ne ulje, jo je vrglo sem verjetno, ali smo jo pa mi dali, se ne vem. Ko is the walking dead, a veš ono, ko je že vse preraščeno. Ja, preč je bilo na urja, zdaj bomo pa mi popravili, zrihtali, obnovili, prebarvali, zalepli in bo novi hotel. Vse, kar se je zgodilo, je, da so tote deskice, strehice dol popadala, ne, evo imam tule tote deskice in jaz sem najdel eno rešitev, lepilo, zales, zalepimo tote vogale, skup stisnemo, pustimo, da se posuši, pa pol prefarbamo hišico. Namažemo tute vogalčke, Mojstri, ko se s tem ukvarjate, ne mene džadžat, vem, jaz nisem profesionalc na totem področju, ampak upam, da bo vsaj držalo, ne? Boš začel ti prvi, ne? Ja. Bomo jo pobarvali prvo po stranih. Gremo. Da? Namoči notri barvo. Bravo, Liamček. Dobro, ti gre, veš? No, ne vem, če bo kjeri ptič prišel blizu. Strošnje. Ko smo to vzaj naredili, on iz tega. Ko mi to delamo, hiško za ptiče ali norišnico? Daj, bako noje, norišnico za ptiče. Ptičem se bo zmejšal, ko se tako mejilo. Mi je obavlja. Ja, Lukas te gleda, ti si tudi ful priden, pokaži, kak ti barvaš. Tako. Ja, vidite, kak je Liam že vse not lepo sam pobarval, pa strehico je tako lepo sfarbal. Ptiči se bo izmikali, to te koče, se mi zdi, ki jih bo spominjalo, da ne hrane ne dejo. Na zimo. Zale smo pa mi je šla eno tako mini igrco. Poznate serijo Squid Games? Zale trenutno najbolj gledana serija, najboljša serija, ka se jih da gledati na Netflixi. Ite si jo pogledati, če jo niste. To je nama bila inspiracija zale za tote igre, ka sem ma igrala. V tistem filmi so se igrali otroške igrce in če nisi prišel do konca otroške igrce ali pač zmagal tisto igro, ka se je igral, si pač umr. Moja bolj kruti film je, ampak je res bomba. Mi jo smo ma pa tudi podobno igrala, ampak tisti, ko zgubi igro, dobi z airsoft pištolco plastičen metek v ritko. Začnimo. Prva igra bomo igrali izreži kekseka. Honeycomb. Da narediš Squid Game tiste kekse, ki rabiš... To sem pa malo preč dal. Sladkor, pa ga stališ, pa malo premešaš. Lude, kaj, mena takle strah zelo je bilo. Dobesedno strah me je zelo je bilo, da nam pržgal, ampak ja. Mešat moraš v eno, moraš sukat, da dobiš tole, zdaj pa moramo čist stupit. Ti stupi, daj malo pecilnega praška, takle da ono malo približno posipleš. Lepo se tvori. Samo vlijamo tole na stran. Nekam malo ful peni. Malo fej, upam, da sem nis prije več baking soda dodal. Zažgane ima tudi vonja, se vidi, da je dead za štedilnikom. Kaj so to za ene? Samo gordaš. Samo gordaš? Tak. Zgleda promising, pač izgleda, da bo vrej prišlo un, upam, da bo. Tak, smo najdela recept gor na interneti, pa da vidimo, to je bila kikiva specialiteta. Zdaj edino mali problem je tule nastal, ker ne vem, kak bom zdaj to vun zel. Se je zaleplo. Ludeki, malo smo mi jaz fejlala tole, ker se nama je zaleplo gor na plato in nismo mogla tega dul dobit. Smo pozabila namazati z oljom in smo naredila znova. Naredila smo eno zvezdico, pa eno smrečko. Kdo bo imel kjero, bomo pa zdaj naredila šin čang šong, pa da vidimo. Kamen, papir, škarje. Seveda z največjim veseljem, bom vzela zvezdico.
Zvezdica boš vzela. Sali. Pa ni to sreča. Ja, po moje je bolj leži smrekico on dobit, ko pa zvezdica. Ocenite vi, ocenite vi. Prej pa še en like stisnite. Da še na hitro povem pravila igre. Izbran lik v totem premeri zvezdico moraš ločiti od ostalega sladkorja. Ločiš pa lahko lik samo z iglico. Če pa izbrani lik poči, zgubiš igro. Naj zmaga najboljši. Ni kreknalo, ni kreknalo. Kaj? Ni kreknalo. Obrobi je bilo, še vedno je obrobi. Še vedno mi. Še vedno je obrobi. O, sad se skoraj. Samo to je res zakomplicirano. Je to ful težko. Probate, se tako doma nareči. Ne moreš, ne moreš. O, jaz sem zdaj ciknil, da se skoraj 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 delo. Skoraj prej igro, zlamaš ko pa. Če ste videli, kaj sem jaz hotel narediti, sem hotel hitro končati obrobo s njo. Hotel cel kos vun utrgati, ker mi je na toj strani tako ratalo in z malo nesreče smo udaril še po konici in smo odlamo še konico. Oj, oj, oj. Jaz samo upam, da te nem na mesto vrit v lulega trofla. Pohajda, pa prosim, ne. Ja, samo ne morem te obljubiti. Meri! Ne morem! Stisni. 3, 2, 1. Aaaa! Da trufla! Aaaa! Holy shit, do krivi. Jep. Tak, zdaj pa gremo še naprej. Zdaj sem jaz malo k sebi prišel, ker dobesedno mrtvi mi noga, tako hudo me je vsekala, pa malo mi kri teče. Kaj, končama igre? Ne, ja gremo končati v igre. Ker mora biti večina za to, da končama. Jaz sem... Zdaj ti si tako bolj debeli, tako da si tehnično gledano večina. Ja no, jaz sem da nadaljujemo. A da še en šus vritko dobiš? Ne. Imaš rad, ne? Zdaj bo Sanja dobla. Zdaj pa so na vrsti igra s kamenčki. Oni so jo sicer igrali z farnikolami, mi bomo pa s kamenčkami. Igrala se bomo z lešniki. Se mi zdi, da bolj zanimivo bo 10 lešnikov, ma vsak, evo. Kak se pa gre v bistvu tota igra? Naprimer, jaz si v roko dam 2 lešnika, Sanja ne nave. Mi rečeš, kam imam parno število ali pa neparno. Jaz mislim, dragi moj, da imam neparno. Evo, odprem, pa imam parno, naprimer, ne? No. 2. To je 2, 4, 6, ne? In Sanja pa odpre, ko je ni ugotovila, mi mora dati 2 v stran za tega, ker sem jaz imel 2. A to, koliko jih imaš ti v roke? To, koliko ima nasprotnik v roke. Ja. Če pa pogruntam, mi pa ti daš. Pa dam toliko tebi, ko jih imaš ti v roke. Oh. Aha, točno tak. Evo, okay. Začnimo. Tisti, ko pa zgubi, pa dobiš usurit. Evo, zdaj. V roki imaš... Neparno število. Odpri. Ok, enega mi daš. Zupal, da jih imela več. Ja. V roki imaš... Lešnik. V roki imaš... Neparno število. Neparno število? Ja. 4. Odpri. Daniel, 4 mi jih možda. Jaz sem takoj brez tudi lešnikov. Še 3 mi moraš dati. To ni fair, ne, ker ne boš me strela v riče. Še 3. Jo, jaz sem že za izkušnjo. V roki imaš parno število. 3 mi moraš dati. Pa da! Ne, jaz se ne grem tega, jaz ne bom vidi dobra nič. Nič goriti. Imaš parno število. Nimo. Oh. Oh. Okej, enega ti moram dati. Kval preveč hitro se strinja. V roki imaš neparno število. Oh. Now we're talking. Okej. Ugotovi. V roki imaš neparno število. O, bravo! Dobro, enga. V roki imaš parno število. Dat mi jih moraš 6. 2, 4... Holy shit, 2? Kaj si zgubila? Ta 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 ta.
Je bilo hudo? Ja. Zakaj? Blelo. Nič nisi zacvilila, tako sem jaz cvilo. Ptičja hišica bi naj že bila posušena, malo je po svoje. Bejla, važno, da bojo ptički evo, siti. Tako pa daj notri semenčeke. Evo, zamo pa mi te odali na drevo, pa bojo ptičeki papali. Ljudeki, hvala vam, da ste gledali našnji vlog, upam, da ste uživali. Nama je bilo svetovno, obvezno naroči se na naš kanal in ne pozabiti počekirati kikifamily.shop. Nove hudje imamo, imamo črno-bele, na polovica, pa imamo olivno-zelene barve. Idi, poglej in naroči. Vidimo se v naslednjem vlogi, do takrat pa Kiki Family vas ima rad. Ajde, uživajte mi. Ciao! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over